prebujamo Ptuj, dokazujemo, da Ptuj je še kako živ. In s tem delamo tudi neko uverturo v to festivalno poletje. Dogodkov nam celo leto ne zmanjka in se res veselimo, da je tudi tak bobnarski dogodek našel svoje mesto na Ptuju v tem čudovitem ambientu. Jaz verjamem, da so obiskovalci navdušeni, da smo se s tem postavili še na en dodatni zemljevid in da bo danes ena res fantazija.